Prejel sem obresti. Obstajajo različne vrste obresti, ki so obdavčene, mnogo pa je tudi neobdavčenih. Obe kategoriji sta objavljeni v dokumentu Obresti, dividende in dobiček iz kapitala. Od obdavčljivih obresti se izračuna in plača dohodnina po 25-odstotni stopni od davčne osnove, ki je dokončni davek. Obresti se ne vštevajo v letno odmero dohodnine. Obresti na denarne depozite pri bankah in hranilnicah, ustanovljenih v Sloveniji ali EU. Če je posameznik v preteklem letu dobil izplačanih več kot 1000 evrov obresti na denarne depozite pri bankah in hranilnicah, ustanovljenih v Sloveniji ali EU, mora najpozneje do 28. februarja na katerikoli finančni urad, razen na generalni in posebni finančni urad, vložiti napoved za odmero dohodnine od obresti. Na podlagi napovedi FURS najkasneje do 30. aprila izda odločbo s plačilnim nalogom, ki ga mora davčni zavezanec poravnati v 30 dneh od uročitve. Obresti izplačane pri banki ali hranilnici v državi, ki ni članica EU, in druge obresti. Če je posameznik dobil izplačane obresti pri banki ali hranilnici v državi, ki ni članica EU, ali je prejel druge obresti, na primer obresti na dolžniške vrednostne papirje iz tujine, mora ne glede na znesek obresti na katerikoli finančni urad, razen na generalni in posebni finančni urad, vložiti napoved za odmero dohodnine od obresti do 28. februarja tekočega leta za preteklo leto. Na podlagi napovedi FURS najkasneje do 30. aprila izda odločbo s plačilnim nalogom, ki ga mora davčni zavezanec poravnati v 30 dneh od uročitve. Če posameznik prejme obresti, ki ne izvirajo iz denarnih depozitov in iz naslova določenih vrednostnih papirjev oziroma obveznic, so pa obdavčljive in jih izplača plačnik davka, na primer pravna oseba ali fizična oseba, ki opravlja dejavnost, je plačnik davka dolžan izračunati, odtegniti in plačati dohodnino od obresti v breme dohodka davčnega zavezanca, prejemnika obresti. Tako plačana dohodnina se šteje kot dokončni davek, kar pomeni, da teh obresti za davčne namene ni treba napovedati v napovedi in se ne vključujejo v letno odmero dohodnine. Kako oddam napoved za obresti na denarne depozite? Obrazec lahko zelo enostavno oddate elektronsko preko sistema e-davki. Brez digitalnega potrdila, registrirate se z uporabo uporabniškega imena in gesla, z digitalnim potrdilom. Papirni obrazec pa lahko oddate osebno ali po pošti na katerikoli finančni urad, razen na generalni in posebni finančni urad. Pomni, obresti izplačane v bankah in hranilnicah v Sloveniji ali EU so obdavčene le nad 1000 evrov. Če obresti izplača banka ali hranilnica, ki ni članica EU, so obdavčene vse prejete obresti. Obresti mora napovedati tudi mladoleten otrok, če so izplačane na njegovo ime. V takšnih primerih vlogo podpiše eden izmed staršev.